dragi otroci, me veseli, da smo ponovno v mojem knjižnem kotičku. Olala, pozdravljeni, dragi otroci. Danes je pa namesto mene kar nekdo drug povedal. Kdo pa si? Laura. Laura si. Ja, Laura je moj sin, ki zelo rad posluša pravljice. Ja, izredno rad posluša pravljice. In on je tudi eden tistih, ki je kriv za to, da sedaj pripovedujem pravljice tudi vam, dragi otroci. Ja, povej, Laura, kako pa to, da si danes z mano? Zato, ker mi je ta pravljica zelo všeč. Ja, katera pravljica pa? Poglej, koliko imava knjig. Katero bova izbrala? Miška in srčnost. Miška in srčnost? Te pravljice pa še ne poznam. Kaj pa je tako nenavadnega na tej pravljici, da ti je všeč? Ko je miška pregnala mačka. Miška je pregnala mačka? To še pa nisem slišala. Kaj, tako je bila močna? Ne vem še. Ne veš še? Sem to se spomnim. Potem pa mislim, da je čas, da si preberemo tole pravljico. Jo boš lahko poiskal, prosim? Ja. No, super. To je ta knjiga. Ja, pa poglejmo, ne? Jose Moran in Ulises Venzil, Miška in srčnost. Nekoč je živela velika družina poljskih miši in bila je zelo srečna. Dom si je ustvarila tik ob vrtu, na katerem je rasla vsakovrstna zelenjava, tako da jim ni bilo treba nikoli skrbeti, kako naj si preskrbijo hrano. Miške so prespale skoraj ves dan. Ko pa se je znočilo, so prilezle iz luknjice in se čisto potihem, da jih ne bi odkrili, odpravile na vrt. Tam so si privoščile bogato gostijo. Včasih so si nekaj živeža odnesle tudi v domače shrambe, da so ga imele na zalogi, za vsak primer. In med številnimi člani družine je bila tudi miška Živka. Ni bila niti najbistrejša med vsemi, niti najhitrejša, niti največja, niti najbolj ljubka, niti najbolj prijazna. Bila pa je zelo močna in srčna in nikoli se ni pritoževala. Živka, ali te nič ne zebe? So jo spraševale druge miške. Ne, ampak se da prenesti, je odgovarjala. Živka, ali nisi nič utrujena? Sem, ampak se da prenesti. Miškam se je godilo kot v nebesih, dokler se ni nekega dne vse spremenilo. Lastnikom vrta je bilo dovolj, da jim glodavci požrejo vse pridelke, ki jih gojijo, in so kupili črnega mačka. Ker je bil velik in močan, je dobil ime Samson. Uboge miške so kar okamenele od groze, ko so ga zagledale. Nič več niso mogle na vrt. Lagodnega življenja je bilo konec. Izgubljene smo, so tarnale. Zdaj lahko jemo samo plevel in neokusne koreninice. Pa še sreča je, če jih sploh najdemo. Nevarni Samson se je sprehajal okrog vrta. Gorje miški, ki jo je tam srečal. Miškam so spodleteli vsi poskusi, da bi ga prevarale. Že nadaleč jih je zavohal in bil zmeraj zelo pozoren. Miške so bile obsojene na stradanje. A lakota še ni bila najhujša. Najhujše je bilo, ker so se miške prepustile malodušju in strahu. Kadar pa je nekoga strah, ne more jasno razmišljati. Joj, kaj bomo zdaj? So spet in spet nemočno stokale. Nazadnje pa so sklenile, da se bodo s Samsonom poskusile pogoditi. Na palico so privezale belo krpo in si tako naredile belo zastavo. Najstarejša miška in glava družine
se je v spremstvu petih največjih miši odpravila na vrt, da bi se pogovorila z mačkunom. Kaj bi rade? Jih je vprašal Samson z neprijetnim, hripavim glasom, ko jih je zagledal. Dlaka se mu je nasršila in iz odprtega gobca so se zapleščali ostri zobje. Miške so preplašeno strepetale. Najstarejša se je opogumila in izjecljala. Če nam dovoliš, da se še naprej hranimo na vrtu, ti obljubljamo, da ti bomo vsak dan prinesli ribo iz reke. Prijateljujemo z bobri in lovili jih bojo zate. Ha, nikar me ne spravljajte v smih. Moji gospodari mi dajo vsak dan jesti ribe, meso, mleko, včasih tudi kakšno slaščico. Edino, česar mi ne dajajo, so miši. Oj. Miške so se v strahu obrnile in brž pobegnile na varno. Ponižene in pobite so se privlekle domov in povedale, kako so upravile. Oj, kakšna nesreča. Nič več ne bo suhega sadja in nežnih pogankov. So začele glasno tožiti. Vse razen živke. Nikoli se ne smemo predati, jim je vlivala pogum. Nečesa sem se spomnila. Naberite suho travo in drobne vejce. Potem pa zadeve prepustite meni. In ko se je znočilo, so miške prižgale ob vrtu velik ogenj, potem pa se poskrile v grmovjo v okolici. Maček, presenečen, ko je opazil ogenj, se je namenil tja, da bi videl, kaj se dogaja. A še preden je prišel do ognja, je nenadoma v grozi obstal. Nedaleč stran je sredi noči osvetljene z ognjem zagledal velikansko, orjaško miš, ki se je počasi pomikala proti njemu. Videti je bila kot pošasten duh. Na pomoč! Na pomoč! Mjav! Je presunljivo zamjavkal maček Samson in se pognal v beg, kot da bi ga podilo 100 hudičev. Zdaj je živka sklicala družino in rekla. Zdaj! Dajmo! Naberimo dovolj zaloge za vso zimo. Bravo, živka. Bravo, ja. Miškam ni bilo čisto nič jasno, kaj se je zgodilo, da je maček zbežal. Prilezle so iz skrivališč in brez oklevanja ubogale živko. Pohitele so na vrt in si nabrale toliko živeža, da so ga komaj znosile v svoje shrambe. In ko so bile spet varno doma, so vprašale živko. Kako se ti je posrečilo pregnati mačka? Ah, lahko je bilo, je odgovorila. Ogenj je metal mojo senco na vrtno ograjo, tako da sem bila videti prava velikanka. Samson me ni opazil, čeprav je bil zelo blizu. Videl je samo prikazen in ker ima strah velike oči, a pa se nisi nič bala. Seveda sem se, a se je dalo prenesti. Bila sem močnejša od mačka, kaj ti zbežal je on. Srčnost ni samo telesna moč, ampak tudi zmožnost prenašati težave in se jim postaviti po robu. In odslej so miške vsakokrat, ko so potrebovale hrano z vrta, prižgale ogenj. In kakor hitro ga je maček Samson zagledal, jo je pobrisal čim dlje stran. Še zmeraj ga v sanjah preganja velikanska miš, pa čeprav je bila prikazen samo živkina senca. Živka res ni bila niti najbistrejša med vsemi, niti najhitrejša, niti največja, niti najbolj ljubka, niti najbolj prijazna. Bila pa je zelo močna in srčna, kajti rajši se je lotevala težav in jih reševala, če tudi je bilo nevarno, kakor se dela doma, in tarnala. Ja, tale miška živka je bila pa res nekaj posebnega. Zdaj pa vem, zakaj ti je tale pravljica tako všeč.
Kaj pa si se ti naučil iz te pravljice? Da lahko jaz tudi komu pomagam. Seveda lahko pomagamo, samo trdno se moramo odločiti in verjeti in ustrajati, a ne? Včasih nam kaj ne uspe ravno v prvo, a ne? Super, tako. Upam, da vam je bila tale pravljica o miški Živki všeč. Nama je bila zelo, kaj ne? In če bi si radi ogledali še kakšne druge pravljice, se nama pridružite na Moj knjižni kotiček. Tako, tam pa vas čakajo še druge pravljice. Do naslednjič, se lepo imejte, uživajte in se kmalu spet vidimo. Adio! Čau, čau! Čau! Izvoli tole miško. Pa pojdiva. Bravo, miška Živka.